rečeno, da smo na prelomnici, kar se tiče nacionalne ravni, na prelomnici pa smo tudi, kar se tiče evropske ravni. Vsi programi, strategije nekako z letom 2020 prihajajo do svojega izteka, tako tudi evropski program za učenje odraslih, ali na kratko EPO. Povedala sem že včeraj pa danes, da je bilo izobraževanje odraslih tretirano kot najšibkejši člen v verigi vse življenjskosti učenja. In seveda je tudi trenutek ob izteku nekih strategij za vprašanje, ali je zdaj kaj bolje, ali slabše, ali ostaja enako. Bomo videli, kajti tečejo tudi procesi evalvacije in bodo prinesli ta odgovor. Od leta 2011, odkar je bil ta program sprejet, teče nacionalna koordinacija v državah članicah. Za Slovenijo, kot veste, je koordinator Andragoški center Slovenije. Pri tem velja ves čas načelo subsidiarnosti, po domače povedano, Evropska komisija se ne namerava vmešavati v politiko izobraževanja odraslih, ampak med vrsticami povedano, kljub temu to počne na nek način. Dobro je to, da dopuščajo državam članicam pri implementaciji tega programa, da prijavljamo vsebine, ki se nam zdijo prioritetne, nam najpomembnejše, in zato nam dajejo kar precejšno kvoto denarja, sprva iz programa Vseživljenjsko učenje, zdaj iz programa Erasmus+. K temu vedno Ministrstvo za izobraževanje primakne svoj delež, tako da imamo dovolj za to, da nekaj premaknemo, da nekaj postorimo. V tem trenutku bi želela povedati nekaj kratkih podatkov o tem, kaj je prinesel pregled izobraževanja in usposabljanja, ki je bil izdan pred nekaj dnevi. Podatki so iz leta 2017 ali celo starejši in ti kažejo, da Evropska unija kot celota nikakor do leta 2020 ne bo dosegla zastavljenega cilja. Vidite, trenutno je udeležba odraslih 10,9%, zastavljeni cilj je bil 15% in to še kako velja pravzaprav tudi za Slovenijo, kar smo danes večkrat slišali. Tukaj imate povezavo na ta dokument, ki je razčlenjen po državah, so zelo dobre informacije prikazane, torej si lahko za Slovenijo pogledate, kaj so presodili na ravni EU s pomočjo našega ministrstva oziroma juridisi enote, da je pri nas dobrega in kaj so izzivi opredeljeni tudi v dokumentu, ki se mu reče Country Specific Recommendations, ki določajo, kaj naj bi Slovenija v prihodnje počela. Zelo eksaktno, toliko o neumešavanju Evropske komisije v nacionalno politiko. Tukaj vidimo, da je naš delež 12% po zadnjih podatkih, zaskrbljujoč je delež vključenih odraslih, ki imajo nizko stopnjo izobrazbe, 2,9%. To že vse vemo. In to so izzivi. Še enkrat bi opozorila na to, kaj pa so zdaj ta aktualna dogajanja na evropski ravni ob prelomu desetletja. Izpeljana je bila evalvacija Erasmus+, ki naj bi bila tudi osnova za nov finančni okvir. Pred kratkom smo v Budimpešti slišali, da se pripravlja večletni finančni okvir predvidoma od 2021 do 2027, ki bo prinesel manj denarja, pa zahteval več dodane vrednosti, se pravi, ne želijo si več česarkoli v izobraževanju odraslih tudi, ampak samo tisto, kar bo zares prinašalo dodano vrednost in kar se bo odražalo tako v gospodarstvu, kot še kje druge. Mi si vsekakor prizadevamo, kadar le imamo priložnost za to, da gre za en uravnotežen, uravnotežen pristop k izobraževanju odraslih. Evropska komisija, kot osebje se bo zamenjalo, gospod Juncker ne bo več na njenem čelu, ampak trenutno si še zelo prizadeva za vzpostavitev enega skupnega evropskega izobraževalnega prostora, še toliko o neumešavanju Evropske komisije. In seveda bodo tudi tukaj določili smernice, kako naj bi se na nacionalni ravni izobraževanje in tudi izobraževanje odraslih razvijalo v prihodnjih letih. Implementacija evropskega stebra socialnih pravic, ta se je kar nenadoma pojavil. Lani mislim, da je bil ta dokument objavljen in kot prva točka v evropskem stebru socialnih pravic je pravica do kakovostnega izobraževanja za vse. To je vsekakor argument za vse nas, ki gremo kamorkoli in skušamo utemeljiti vlogo izobraževanja odraslih.
Slišali ste ministra, pa še koga, ki poudarja visoko šolstvo, če gledamo zdaj vse ravni izobraževalnega sistema, vemo in smo tudi slišali kaj o poklicnem izobraževanju in usposabljanju, jasno, njegova dostopnost, prožnost, vse to je pomembno za trg dela, brez katerega, kot je gospod Darek povedal, se nam slabo piše. Poudarek je pa tudi na kulturi, ker se tudi v Evropski komisiji vse bolj zavedajo, kot tudi kot posledica dogajanja z migranti in teroristi po drugi plati, da je spoštovanje, medsebojno spoštovanje kulture, jezika in podobno še kako pomembno. Kje je tukaj vloga splošnega izobraževanja odraslih? Mislim, da je na nas, da odgovorimo in da povečujemo njeno prepoznavnost na vsakem koraku. O poklicih prihodnosti smo tudi že govorili, prinesli bodo niti ne manj dela, mogoče več dela, ki bo pa terjalo čisto druge spretnosti, druga znanja, tako da ja, naša vloga je neobhodna. Tukaj so ključni izzivi, o katerih smo že govorili, vemo, da se prenašajo na trg dela, vemo pa tudi, da je vse bolj prepoznano pri različnih partnerjih, torej tudi že pri delodajalcih, kar nas še prav posebej veseli pri socialnih partnerjih, da je izobraževanje odraslih oziroma vseživljenjsko učenje lahko rešitev, lahko pomembna sila, pot iz težav. Evropski program ima ta prednost na področju, te stvari ste vsi, ki ga poznate, kot ste se opredelili, že veliko krat slišali, ne gre za prav nič novega, te stvari so opisane tudi kot naše smernice v resoluciji o nacionalnem programu. Poudarek pa ja, tudi na evropski ravni, na manj izobraženih in drugih ranljivih ciljnih skupinah odraslih. Zdaj, slovenski projekt, ki teče, projekti, pravzaprav več jih je bilo, tečejo že od leta 2012 in so se sprva osredotočili predvsem na ozaveščanje. Ben je prej omenil pomen ozaveščanja različnih javnosti, ne samo učečih se, potencialnih učečih se, ampak tudi strokovnjakov, pa tudi nosilcev politike o pomenu in vse prisotnosti vseživljenjskega učenja. Ena taka druga, zelo močna komponenta pa je spodbujanje razvoja spretnosti odraslih. V zadnjem času je to še posebej osredotočeno na priporočila sveta EU, ki se imenuje poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle, ampak o tem nekoliko kasneje. Namen pri naših projektih, mogoče tukaj do konca tega seznama, ni bil izumiti nekaj čisto novega, kar menimo, da to, kar že teče, veliko tega smo danes slišali, je dragoceno, je dobro, se mora nadaljevati, mora sprožati še več sinergij, omogočati, da je vse to prepoznavno, da vemo drug za drugega, da ve politika, kaj se dogaja v praksi, pa da tudi praksa ve, kaj se dogaja v višjih ravnih za to, da lahko to uporabi, služimo drug drugemu. In namen naših dejavnosti je bil prav ta, pokazati, povečati prepoznavnost. Tukaj je ta dokument, letak imate tudi v gradivih, zato tega ne bom poudarjala, večkrat smo že rekli, trije korake, prav gotovo bo tudi Tanja nekaj več pregovorila o tem, bom raje šla naprej. Kar se tiče uresničevanja priporočila poti izpopolnjevanja, je tako, da Evropska komisija nekako pričakuje v državi, da vsi poznamo ta dokument, da vsi delamo po njem, da smo že opredelili ciljne skupine, ukrepe in podobno in da bi mi lahko že do junija letos poročali o tej implementaciji. Zdaj, naše stališče o tem, bo Katja na koncu povedala, je, da šteje vse, kar počnemo, nekako v to, v ta sklop, oziroma v te tri korake in vse podporne aktivnosti, samo ne pod tem imenom. Ni to toliko pomembno, da nosi ta krovni naslov, pomembno je, da se dejansko dogaja in da prinaša rezultate. In namen tekočega projekta EPO je ravno to prikazati na enem posebnem e-portalu, ampak o tem najverjetneje na naslednjem posvetu. Evropska komisija, to ne visi, vse to, o čemer sem govorila, ne visi v zraku, ampak je povezano z denarjem. Je povezano z usmeritvami, strategijami, ki ne veljajo samo za področje izobraževanja, če zlasti ne samo za izobraževanje odraslih, ampak širše, veljajo za celotno našo ekonomijo in družbo. In v ta namen dobivamo projekte Erasmus+, kot smo včeraj spoznali, dobivamo veliko sredstev Evropskega socialnega sklada in druge vire.
Tako da, če bi komisija slučajno ugotovila, da katera od držav ne dela na tem področju dovolj dobro, bo morda skušala ugotoviti, kam ta denar gre in kaj denar resnično prinaša. Kajti, ko smo na enem sestanku poročali, da tega dokumenta v državah ne poznajo prav veliko in da imamo ESS projekte morda celo usmerjene na kakšne druge ciljne skupine, so rekli, ja, pa ste pa spremenili ciljne skupine v teh projektih in delovali v drugo smer. Tudi to je dokaz za to, da Evropska komisija se sploh ne vmešava v naše delovanje, kar ni res. O tem bo tudi Tanja kasneje govorila. In to je pravzaprav že pogled na ključne aktivnosti, ki smo jih izpeljali v letošnjem letu. Mi smo v prejšnjih letih delovali zelo na lokalni ravni in organizirali veliko lokalnih dogodkov, na katere pa smo vabili različna ministrstva, različne deležnike, videli, da se vzpostavljajo sveža partnerstva ali pa da ta že obstajajo in smo samo povečali njihovo prepoznavnost. V letošnjem letu smo želeli pokriti, prikazati vse, kar obstaja preko združenj. Začeli smo s dogodkom v Rimskih Toplicah, potem bo kasneje povedala Franja, kaj več. Potem smo skupaj z Društvom organizacij za izobraževanje odraslih na srednjih šolah sodelovali na njihovem posvetu, pa bo Jasna kaj več povedala. In na zadnje junija smo organizirali skupaj za Zvezdo ljudskih univerz podjetniški zajtrk ali ocenjevanje znanja in razvoj. Kompetenc vodita do zadovoljnejših zaposlenih in zaposlovalcev. Kot vidite, se torej dejansko vse bolj povezujemo s trgom dela in to je prav in to je zdravo. Naša naloga je samo ta, da ne zanemarimo še drugih treh prej omenjenih podelovij, treh vidikov, v katere verjamemo in za katere delujemo. Zdaj, v tem trenutku bom naredila en rahu salto mortale. Še en salto mortale. Držati je treba pri referenci, ker bi vam želela, pokazati samo dva, tri slajde mogoče iz prezentacije, ki je bila predstavljena v Budimpešti. Prejšnji teden je pala konferenca, na kateri je bilo 50 ljudi iz vse Evrope, pa še iz kakšnih drugih držav, na kateri smo govorili o prihodnosti platforme EPALE, ki podpira vse to, kar mi počnemo, dela vse to prepoznavno, omogoča izmenjave informacij in izkušenj. Govor pa je bil tudi o prihodnosti Evropskega programa za učenje odraslih. Prva reč, prva presenetljiva zadeva, ki se je zgodila, je bila tale. Leta 2012, ko sem kot nacionalna koordinatorica za EPO imela priložnost se srečati s takratno komisarko, ki je povedala, kaj vse EPO prinaša in podobno, sem takrat še malce ne samo zavestno dvignila roko in rekla, ja, ampak zdaj pa ni več preko programa Erasmus možnosti za mobilnost učečih se. Mi pa verjamemo v zagovorniško moč, ki jo prav učeči se imajo, njihove zgodbe so tiste, ki premikajo, ki delajo, ki ozaveščajo ljudi. Pa je rekla komisarka, ja, da se to je mogoče že res, ampak se bo preko mobilnosti strokovnjakov prišlo do multiplikativnega učinka, da bodo potem tudi učeči se imeli kaj od tega posredno. Na tej konferenci, 6 let kasneje, je Evropska komisija Dana Bachmann, vodja enote za izobraževanje odraslih, začela z zgodbo učečega se, Frenka in potem še Line, ki je ključna v premikanju zavesti policy makerjev, strokovnjakov, učečih se. In smo se nasmehnili vsi, ki smo poučeni o tem, da mi to že vse vemo in mi tudi to delamo in kako fino in podobne občutke sem imela danes ob Benovi predstavitvi, kako fino, da to pove še nekdo od zunaj in nas potrdi in ima vse skupaj mogoče eno večjo težo in res še kaj premakne. Lina torej tudi s svojo osebno zgodbo. Potem je Dana povedala, kako kompleksno je to presneto izobraževanje odraslih, kako težko ga je razumeti, kako težko ga je omejiti, to je sistem, ki nima nobenih meja in zaradi tega je tudi težko postaviti politike, meriti in podobno. Vidite, ilustracije govorijo same zase. Tudi to mi že vemo in Benova ilustracija, tista z številnimi kvadratki in povezavami je to dokazala.
Kar je pa morda mene osebno najbolj razveselilo in to izkoriščam kot priložnost za zahvalo vsem, ki ste pri tem sodelovali, pa je bilo to, da ko je govorila o tem, kaj vse smo v teh letih že postorili in kje je vloga implementacije programa EPO, da je bil prvi primer dobre prakse prav Slovenija. In to so bili vsi prej omenjeni dogodki za povečevanje, za razvoj spretnosti odraslih. Nič novega, samo priložnosti na lokalni ravni, vse to je tudi na spletni strani EPO, v prezentaciji moje je tudi link na tisto stran. Samo priložnosti za to, da se deležniki srečajo. Praviloma so bile pri tem vodilne ljudske univerze, pa tudi še kakšna srednja šola. To je bilo več kot 20 dogodkov, ki so pripomogli k prepoznavnosti in tudi spostavili osnovo za tkanje kakšnih partnerstv, ki verjetno zdaj že delujejo z večjo močjo, kot bi potrej, ko se ljudje sploh še niso poznali, ko ni bila problematika tako jasno definirana. Promoting adult skills, tako smo preimenovali tega dogodka. Tako, jaz bi v tem trenutku končala.